vrhu ledene gore. Ne, slišali smo moje predhodnike, ki so govorili, da je 38% anketirancev na neki fakulteti doživelo spolno nadlegovanje in se spraševal, kaj bi bilo, če to predstavimo v kakršenkoli drug kontekst. Zdaj jaz bi tako rekel, prosim ne živeti v iluziji, da je to problem fakultet ali pa da je to problem izključno fakultet. To je, danes imamo sicer na tapeti univerze ali pa fakultete, ampak to je problem celotne družbe. In tako kot je prej Nika Kovač rekla na začetku, mi potrebujemo v družbi, v celoti, popolno novo dojemanje spolnega nadlegovanja. Ne pa, če dam, recimo tako malo banaliziram, no, primer. Jaz mislim, da smo že vsi, ki smo bili kadarkoli v pač kakšnem slovenskem kafiču, pač videli ta film, kjer, ne vem, pač trije tipi stojijo za šankom in govorijo pač o polskosti mladi natakarci. Ne? To je recimo osnovna matrica pač nekega spolnega nadlegovanja, ki se sploh ne obravnava kot spolno nadlegovanje. Pač te trije se med sabo malo hecajo, ne? Zraven je mogoče še kdo, ki se ob tem tudi malo nasmiha, češ, ne, poglejte, ne, simpatični fantje, pač malo seksistične šale govorijo in tako naprej. Medtem, ko natakarca pa to bodi si pač mora požirati, ne, to se po njeni funkciji kao spodobi, bodi si mora biti celo polaskana, da se ji to dogaja. To je osnovna matrica ali pa to je kontekst, ki ga je treba pač v vse ostale kontekste preslikati. Ne. Zlahka si predstavljate na mesto pač tega nadlegovalca za šankom pač univerzitetnega profesorja in na mesto pač te mlade natakarice študentko. Tukaj je seveda stvar še bolj svinska, zaradi tega, ker govorimo pač o hierarhiji, poziciji moči, konc koncev bo ocena, ki jo bo ta študentka dobila, ne, je na nek način tudi stvar, lahko, pa ne bi smela biti, ampak lahko pa je subjektivnega odnosa pač med njo in njenim profesorjem. In zato pač misli, da ne, more tudi kakšno opolsko opasko ali pa kakšen trepljaj po stegno ali pa kaj tazga požret, da bo ta predmet pač zaključila. Ampak ponavljam, to ni problem fakultet ali pa univerz, to je pač družben problem, ki je vse prisoten in se v njem sploh ne govori. Je pa res, da so prve, ki so začele o tem govoriti, več ali manj študentke humanistike in družboslovja, zaradi tega, ker se ravno na humanistiki in družboslovju te zadeve najbolj preuprašuje in ker se tam družbene odnose najbolj poskuša pač na novo usmišljati. Jaz sem se ob tem spomnil, pred kratkim sem prebral, da na Poljskem, mislim, da zdaj tam po praktično celem Poljskem vzhodu postavljajo znake po vaseh, da so to LGBT free območja. Ne? Se pravi, pač pri nas ni gejev, lesbik in tako naprej. In ko so novinari, mislim, da so iz angleškega Guardiana, upravljali pač raziskavo med ljudmi tam, so ti ljudje odgovorili, da oni pač nobene homofobije pač v svojih okoljih ne vidijo. Ne? Pač ni homofobije. Pač nobenega pač ne tepemo, ne preganjamo ali kar koli podobnega. In se mi zdelo to popolnoma tuje, ampak potem sem se spomnil na ta način v bistvu pač na svojo mladost. Ne? Jaz tudi v svoji zgodnih najstniških letih in tako naprej, ko se ti zdijo pač odnosi v družbi pač dani in naravni, v svojem kraju praktično seksizma ali pa šovinizma nisem videl. Videl sem ga šele, ko sem se začel o tem spraševati kot gimnazijec, ki je prebral neke sociologije ali pa kot študent, ki se je začel pač z različnimi ljudmi o tem pogovarjati ali pa predvsem, ko sem dobil dovolj ženskih prijateljic, da sem začel pač razumeti njihovo perspektivo. Ne, ker prej pa tega ne vidiš. In problem je, da se tega ne vidi in se o tem ne govori. Tako da jaz sem podobno zadržan, da bodo tukaj formalni kriteriji za dost. Jaz mislim, da je stvari absolutno treba formalno urediti. Se pravi, da se zagotovi varstvo žrtev, da se zagotovi konc koncev tudi njihova anonimnost, izme za sankcije proti storilcem, ki pa ne smijo biti lovna čarovnice. Ne sme se ljudi pač na podlagi nekih tračev ali kaj podobnega obsojati, pač to je tukaj problem, je pač dokazljivost in tako naprej. Ampak ponavljam, da bi presekali s tem,
se moramo začeti predvsem v družbi pač na novo pogovarjati o odnosih med moškimi in ženskami ali pa med storilci in žrtvami. Ker osnoven problem je, da storilci dostkrat lahko, da sploh ne vejo, da izvajajo spolno nadlegovanje. Jaz mislim, da tisti fantje za šankom, ki govorijo o polskosti mladi natakarci, ne vejo, da je to pač njej, ne vem, neprijetno ali pa da je celo to spolno nadlegovanje. Medtem, ko žrtve pogosto ne vejo, da so žrtve, ali pa jih je sram povedati, da so žrtve. Ker kdo se pa hoče javno predstaviti kot žrtev spolnega nasilja. Ne? In ta kulturni kod, ki je vse prisoten, na univerzah se je sam mogoče pač pokazalo, ker so pač ljudje tukaj začeli govoriti o tem, pač kako problematičen je, pa si upam reči, da je v kakšnih drugih kontekstih zelo verjetno še hujš. Ko bomo uspeli ta kulturni kod spremeniti, ampak to je tako s spreminjanjem formalnih pravil, predvsem pa z naslavljanjem tega problema in spreminjanjem stanja duha v družbi, takrat bomo lahko začeli govoriti o tem, da smo problem začeli odpravljati. Tako da moj poziv bi bil, prosim, ne poskušati na kakršen koli način reducirati ali pa tega na fakultete ali pa univerze, ali pa celo zdaj tega argumenta uporabljati v namen diskreditacije družboslovnih ali pa humanističnih fakultet, ker to ni problem, ki bi zrastel tam, to je zgolj problem, ki se je tam začel najbolj odkrito naslavljati, zaradi tega, ker so to mesta, kjer se družbene odnose najbolj temeljito preuprašuje.